Evo, kratk pogled, kako se lahko pogleda še druge grid overlay, zbereš fotografijo, odpreš developed moduli, porežeš, kako želiš, in če ugotoviš, da ti ta overlay ne paše, greš lahko na tools, crop grid overlay, in izbereš druge poglede, se pravi recimo tretjine, diagonale, karkoli. Med temi načini lahko krožiš z bližnico oziroma črko O, če pritiskaš. Potli recimo lahko zbereš tudi tole zlato krivuljo in jo rotiraš Shift O po različnih pozicijah. In to je to.